Dragi moji, dragi naši, dobro jutro. V tem trenutku z Darjo Fišer, tolmačico četrtič, se mi zdi, v rabi slovenskega znakovnega jezika. V oddaji Dobro jutro smo se odločili, da bi želeli nekaj minut oziroma kar nekaj minut več v tokratni sezoni temu nameniti in se mi zdi, da je prav. Dobro jutro. Je prav? Je prav. Je prav. Skozi čas se je odkrivalo število gluhih. Tisti, ki so slabo slišali, so ostali mogoče zaprti v kakšni sobi, niso bili toliko v stiku z ljudmi, niti niso želeli. Zdaj, tudi s pomočjo dobro medijev, da prenašamo informacije naprej, kako in na kakšen način se z njimi pogovarjati, jih sprejeti konec koncev v družbi, pa se stanje izboljšuje. V resnici je zgodovina ne samo gluhih, ampak nasplošno oseb s posebnimi potrebami žalostna zgodovina. To so bili ljudje, ki so bili drugačni in so jih zapirali v prostore, da ne bi bili na ogled ljudem. In zato je tudi mogoče to, da ni bilo včasih tako zelo veliko gluhih ali pa ne vem, slepih ali kakršnekoli druge potrebe, pa vendarle se niso kazali, niso prihajali v javnost. Kar se recimo v današnjem dnevu skoraj ne zgodi več, da bi bil nekdo za zaprtimi vrati, zato ker bi bil drugačen. Recimo pri gluhih je ena ta največja, bom rekla, ne vidi se gluhota, vidi se pa komunikacija. In če nekdo kreta, potem je označen, ker je drugačen, ker potrebuje drugačen način komunikacije. In recimo na tem prvem kongresu surdopedagogov 1880. leta v Milanu so celo prepovedali uporabo kretnje in je to v bistvu, ta prepoved trajala kar 100 let. Tako da v bistvu 1980. leta so šele potem začeli, to se pravi par let nazaj, začeli spet z uporabo znakovnega jezika in od začetka moram reči, da so se ljudje obračali. Še jaz se spomnim, ko sem začenjala z to kariero tolmača, da so se ljudje obračali za mano, torej za nama z gluhim. Danes tega skoraj ni več, če pa že kdo pristopi, pa pristopi zato, da povpraša oziroma ga zanima, ni več tega slabšalnega odnosa toliko velik, kakor ga je bilo recimo včasih, recimo tam konec 19. stoletja, tudi 20. stoletje še. Tisti, ki slišijo slabo, se sporazumevajo preko kreten. Nekaj smo se jih že naučili. Obravnavamo enoprstno oziroma enoročno abecedo pravilno. Ja, od črke A, pa radi bi prišli čisto do konca, seveda z vami. Mogoče je kdo med vami, ki je prejšnje oddaje zamudil, brez skrbi, na družbenih omrežjih tudi VTV Velenjska televizija prisotna, tudi na družabnem kanalu YouTube si lahko ogledate za nazaj. Danes z Darjo Fišer, tolmačico, nadaljujeva s črko J oziroma K. Se bomo marsikaj med tem naučili, je pa dobro na začetku vsega se še zmeraj malo k osnovam vrniti, temelje okrepiti in tiste 4 alineje mi še vedno ne gredo nekako iz glave. Ja, najbolj pomembno pri oblikovanju kretnje je torej pravilo 4, in sicer oblika roke, mi smo rekli, da je črka A, je ta oblika roke. Ko naredimo črko B, spremenimo obliko roke. Potem je drugo pravilo je gibanje. To se pravi, v katerokoli smer zdaj mi gibljemo. Recimo, imeli smo kretnjo torej isto kretnjo, ista oblika roke, pa vendarle gibanje. Če dvignemo kretnjo, pomeni, da je to praznik. Če pa spustimo čisto identično kretnjo, samo gibanje spremenimo, pa pomeni dopust. Potem tretja stvar je orientacija. To sva uporabila v prejšnjih oddajah, ko sva govorila o svojilnih zaimkih. To se pravi moj, tvoj, njegov. Tukaj smo rekla, da je druga oseba, pa tretja oseba bistvenega pomena. Tistega, ki gledaš, je ti. Tistega, ki ne gledaš, je on. Ker takoj, ko pogledaš njega, postane ti.
To je recimo eno tako pravilo in ta svojilni zaimek moj, tvoj je torej to tretje pravilo orientacija. In pa potem sama lokacija kretnje, a ne? Če se ta lokacija, torej ta kretnja naredi tukaj, pomeni grenko. Če jo spustimo malo nižje, ampak samo malo nižje, pa nastane kretnja za grdo. Torej, ista oblika, ista orientacija, isto gibanje, samo lokacija je druga. In to je v bistvu vsa filozofija oblikovanja in pa uporabe kreten. Sliši se zelo preprosto, ampak kakor smo do zdaj uspeli vedeti in videti, je zelo zahtevno. Konec koncev, ena kretnja pomeni neko besedo. A so vse besede že na voljo? Ne. Zdaj nekje tam 2600 kreten obstaja, ki označujejo besede. Zdaj, če neke besede, torej kretnje za neko besedo ni, potem smo pač mi tisti, ki jo moramo sestaviti. Zdaj, že v zadnji oddaji sva govorila o tem, kako sestavljamo besede in dodajamo zraven, recimo, če hočemo sestaviti torej osebo, torej nek poklic, na primer, potem uporabimo torej glagol delati, in če dava zraven osebo, je potem delavec. Če dodamo še zraven torej kretnjo za ženski spol, ki je, tako se malo za ušesa primemo, je pa v bistvu potem ženska in pride delavka. Enako sva rekla za prostore, če rečemo delati in prostor, pomeni, da je to delavnica. Če pa nimamo kretnje, potem pač moramo oblikovati torej besedo z usti, kar vedno počnemo zraven ob kretnji, in pa potem sestavimo, naprimer kaktus. Kaktus ni kretnje. Take, pač, ki samo to označuje. In potem rečemo kot iglice, to je jež. Iglice in potem roža. To se pravi, roža z iglicami pride ven ta kaktus. Skratka, na tak način potem v bistvu približamo besede, ki je ni, pa tudi recimo včasih se ne spomnimo glih besede, pa potem pač opišemo. Pomembno pa je, da vedno potem isto kretnjo oziroma isti opis uporabljamo v isti situaciji za isto besedo. V nadaljevanju z Darjo Fišer torej nadaljujemo enoročno abecedo od črke K naprej. Vemo, da z letošnjim šolskim letom tudi slovenski znakovni jezik prišel v srednje šole kot dodatni oziroma tretji dodatni predmet, izbirni. Tako, izbirni predmet. Zdaj v 5 šolah v Sloveniji to že poteka. V bistvu zelo podobno teče, kakor je zdaj to med nama, pa vendarle malo bolj intenzivno. Drugač pa je v bistvu to, kar midva počneva, že en tak zelo kratek tečaj, kjer se v bistvu seznanjajo z znakovnim jezikom. In na podoben način se tudi v šolah učijo, sploh tisti, ki se prvič seznanjajo z znakovnim jezikom. In če se ne samo seznanjate, ampak tudi navdušujete, išla je tudi ena slovnična knjiga, ki jo vidimo v prihodnji oddaji. Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije je zdaj kar zelo aktivna pri izdajanju priročnikov in zadnjo je pač ta slovnica slovenskega znakovnega jezika, ki je išla, in v bistvu je kar en tak zelo, zelo pomemben doprinos. Dr. Andreja Žele je avtorica tega, tudi Matic Pavlič se v bistvu kar zelo vključuje tukaj v raziskovanje in moram reči, da kar nastaja nekaj literature, kar je seveda dobrodošlo vsem ljudem, pa ne nazadnje tudi tolmačem, da dobimo v roke orodje, s katerim potem lahko delamo naprej. Čas, sedanjost, prihodnjost, preteklost, kako bi ga še opredelili? Zdaj, to je tudi ena prvina oziroma eno pravilo, da se vse, kar se dogaja v sedanjem času, kretamo pred sabo, tukaj. Recimo jaz sem, je tukaj. Če hočemo povedati nekaj, da se je v preteklosti dogajalo, je to bilo včasih, torej nazaj. Jaz sem bila. Potem recimo prihodnost je pa od obraza naprej. To se pravi, jaz bom. In v bistvu vse, kar potem nakažemo, bomo delali, oziroma smo delali. In to je v bistvu vsa umetnost tega preteklega in prihodnega časa.
Gremo torej naprej v prihodnost v tem trenutku s črko K in z enoročno abecedo. Ja, nekaj besed že imamo zraven, s Koprom se začenja. Ja, zdaj, rekla sva, da črkujemo tako, da imamo roko prosto spuščeno ob telesu, da je nekje v višini ust, s katerimi tudi oblikujemo črko, ne? In črka K je sestavljena tako, da kot V in dodamo ta palec na sredinec in je to črka K. Zdaj, ta črka, če mi to črko položimo dol, ne, je to Koper. Če uporabimo dve črki K in dvakrat potresemo, je kako. Torej vprašalnica kako. Potem s črko K tudi korakamo. Ne? Zdaj, to ista kretnja je pa tudi za kilometer. To se pravi K korakati, K kilometer. Pa vendarle je kilometer na mestu, to se pravi isto gibanje roke, ista oblika roke, ista orientacija, pa vendarle lokacija je tukaj drugačna. To je tisto, kar sva na začetku rekla in kar je v resnici osnova. Oblika, gibanje, lokacija, orientacija. Tako. Torej, kilometer na mestu, ker govorimo o neki merski enoti, če pa mi korakamo, pa gremo naprej. In razlika med, recimo sem korakala veliko kilometrov. V bistvu pravzaprav naredila, ampak lahko rečemo, da korakala, torej gibanje in pa kilometer na mestu. In na tak način se recimo tudi tvorijo dovršni in nedovršni glagolji. Recimo korakati na mestu, oziroma korakati naprej. Potem je še ena taka stvar tukaj, recimo govoriti in povedati. Kretnja za govoriti oziroma za povedati je od ust kazalec dol. In če mi rečemo povedati, kar pomeni enkrat poveš in konec, poveš to enkrat. Če govorimo o govoriti, kar pomeni, da traja, potem ponavljamo dvakrat, trikrat ponovimo kretnjo in to pomeni govoriti. Povedati je enkrat, govoriti je pa dvakrat, trikrat. Če pa nekdo zelo fejst govori, pa rečemo torej, klepeta, v bistvu govori v nedogled. In malo stisnemo, če smo še malo... So nekatere kretnje tukaj vmes takšne, ki jih že na nek način poznamo iz vsakodnevnega življenja? Seveda. Ok, biti dobro, saj to je splošno znano. Kazati s prstom, ni nič narobe, če stegnemo kazalec pri rabi slovenskega znakovnega jezika. Točno tako. Zdaj težava je tukaj, ker so nas učili, da ne smemo s prstom kazati. Ne kaži s prstom, pa vendarle znakovnega jezika brez tega, da kažemo s prstom ni. In ja, to so naravne kretnje, ki jih mi vsak dan uporabljamo. Mogoče, da se gledalci zamislijo sami pri sebi, koliko naravnih kreten sploh uporabijo v vsakodnevnem življenju. Pridi sem, odnesi to tja, in to so recimo te kretnje, ki lahko dejansko nam tudi pri komunikaciji z gluhimi zelo veliko pomagajo. Ne znamo kretati, nismo tolmači, pa vendarle si lahko zelo veliko s temi kretnjami pomagamo. Tudi prikimavamo, odkimavamo. To je v bistvu pa potem trdilna oblika glagolov in nikalna oblika glagolov. Pride do takšnih zagad ali primerov tudi, naprimer, ko gremo v državo, kjer ne znamo tujega jezika in se je treba tudi z rokami kaj pogovoriti. Tako, točno to. In to je v bistvu ta čar znakovnega jezika. Bistvo tega pa je, da mi premagamo ta strah, te naravne kretnje, to govorico telesa uporabiti potem v komunikaciji. Tukaj zadaj je odgovornost. Me bo človek, ki je na drugi strani razumel. Zdaj, če mi gremo recimo v tujino, pa ne znamo jezika, potem pač nekaj tam bi radi pojedli, kar je tudi kretnja za jesti, in potem nas usmerijo nekam, mi točno določimo, hočemo iti, pa pač, če ne najdemo tiste gostilne, gremo pa v drugo. Pri komunikaciji z gluhim je pa ta odgovornost vzadej. Ni vseeno, kje je ta restauracija locirana, ker če točno ne povemo, in mogoče je to ta strah stopiti v kontakt z gluhimi, ravno zaradi tega, ker je ta odgovornost, a me bo razumel? Ja, bo razumel. Gluhi se zelo potrudijo, tudi govorijo
večina gluhih oblikuje besede, nekateri zelo lepo govorijo in zato je včasih težko razumeti, da pa zdaj na drugi strani nekdo, torej jaz ga vse razumem, ko pa jaz govorim, me pa ne sliši. In to je v bistvu ta največja težava, ne, ki jo pri gluhoti oziroma tolmači zaznavamo. Preprosto si ljudje ne znamo predstavljati, kaj pomeni biti v tišini oziroma nič ne slišati. In biti odvisen samo od tega, kaj oblikujemo z usti in od tega, kaj povemo z rokami. Črka L, gremo naprej. Ja, črka L jo oblikujemo z palcem in kazalcem, naredimo črko L. Zdaj, ta črka je v bistvu ena bolj uporabnih, tako nekako sem rekla, če se spomniš ta F, ne, sreča, srečno, ne, dobro, vse, je ta črka L tudi bom rekla, ena pomembnejših črk, ker označuje tudi ljubezen. In zdaj, če mi govorimo o ljubezni, položimo na srce L, ne? In to je ljubezen. Če si zaljubljen, v bistvu se po srčku, ne, malo gor popelaš, ne? Torej, ljubezen po srčku pelješ, si zaljubljena, ne? Potem imamo recimo to črko tudi L kot Ljubljana. Zdaj, imeli smo v prejšnji oddaji Celje in smo zakrožili Celje. Tukaj zaokrožimo Ljubljano malo k sebi in dobimo mesto Ljubljana. Zdaj, tukaj mi mesta ne rabimo kazati, ker je to ime za mesto Ljubljana. Torej, v Ljubljani, sem zaljubljena, ali pa zaljubljena sem v Ljubljano. Potem, če naredimo dve črki L, zataknemo za naramence in malo naramence takole, to so včasih profesorji delali, je to kretnja za profesorja. Prej smo rekla, da dodamo zraven osebo. Ni vedno potrebno dodati osebe, če je zelo, zelo jasno, to je samo profesor in ne rabimo zraven dati osebe. Če pa mi želimo, da povemo, da je pa profesorca, je pa seveda ista kretnja in dodamo ženski spol. Potem recimo z črko L mi tudi tečemo. Zdaj, prej smo korakali s črko L, zdaj pa tečemo. Mi rečemo, da laufamo. Zaradi tega, ker črka L in ko laufaš, v bistvu si lažje zapomniš to kretnjo za teči, torej tek kot taka. Zdaj, ta črka L, recimo, če mi to črko damo na čelo, pa pomeni, torej zguba, ti si, zguba, nič ne veš, nič ne znaš. Loser med mladimi. Loser med mladimi, ker je to iz črke L. Tako. Moramo res paziti včasih pri teh mejnih, to je recimo, če ni zraven nekoga, pa rečeš, on je loser, še ni tako zelo hudo, kot da nekomu pokažeš to kretnjo, čeprav si imel mogoče, ne vem, namen, da mu poveš, da ti je všeč, in potem si uporabil to kretnjo. Skratka, treba je biti previden pri uporabi kreten, ravno zaradi teh 4 pravil, ki sva rekla, oblika, orientacija, lokacija in gibanje, zaradi tega, ker torej, če ta L položimo tule, je ljubezen, tukaj v bistvu lahko pa nekoga zelo užalimo, pa vendar je ta črka L osnova temu. Mimogrede, v pretekli oddaji smo se naučili tudi, ponovili, da obstajajo levičarji, desničarji, kretnje se preslikajo, srce ostane na istem mestu. Kaj pomeni zdaj to za levičarje? Ja, za levičarje pomeni, da ta kretnja je tukaj. Še zmeraj na srcu. Še vedno na srcu. Zdaj, veliko desničarjev, tudi tukaj ljubezen kaže, takrat, ko se učimo. Ravno zaradi tega zrcaljenja, ki je včasih kar težavno za koga. In tisti, ki ima težave pri zrcaljenju, se veliko težje nauči znakovnega jezika. Ja, levičar, še vedno je ljubezen je na srcu, ne more biti, razen če ima nekdo srce na drugi strani. Potem pa ja, tam, kjer ga imaš, tam je ljubezen. Črka M, gremo naprej. Ja, črka M je v bistvu črka, ki je, torej ali so 3 ali so 4 prsti, je vseeno, zaradi tega, ampak pomembno je, da so obrnjene prsti navzdol.
Če smo imeli prej K, L, je zdaj to M. Načeloma so 3 prsti, če je težava s tem, da sili zraven, nič hudega, ker mali M ima 2 hribčka. Pač vemo, da jih ima več kot N, ki ima samo 2 prsta. To se pravi M in N, tudi če naredimo s 4 prsti, ni nič narobe, pomembno pa je, da ločimo, da je N, ker mali N ima samo en hribček, velik, torej M ima pa 2 hribčka. In tudi iz črke M mi naredimo kar nekaj kreten. Zdaj spet, ves čas ponavljamo ta 4 pravila. To se pravi, oblika prstov je črka M. Zdaj, če mi to gibanje naredimo naprej in nazaj, je ministrstvo. Okay. Če pa mi levo, desno, vzporedno, ne tako, ampak vzporedno, je pa penzion, torej upokojenstvo. Če pa dodamo zraven še osebo, je pa upokojenec. To se pravi ministrstvo, upokojenec. Če mi ta M malo dvignemo in naprej spustimo roke, dobimo zaščititi, zavarovati nekoga, pa vendarle s črko M. Tako da v bistvu ta črka M v bistvu zelo jasno pokaže, kako pomembno je pravilo. Tudi recimo ne moremo reči ministrstvo tako, ampak izmenično. Če je pa vzporedno levo-desno, pa pride ven že penzion. Potem sva rekla še istočasno kar razlika do črke N. Črka N ima samo 2, torej en hribček, torej 2 prsta. Zdaj, če to črko N mi potresemo, dobimo november, torej mesec, v katerem smo zdaj. Zdaj mogoče o mesecih, torej kako poimenujemo mesece, mi običajno, torej vsak mesec ima svoje ime. In ime za mesec november je november. Sicer pa rečemo januar, februar, marec, april, maj. To se pravi, potegnemo številko meseca. In zdaj bi bil november. Če bi s številkami, ime njegovo je pa november. Zdaj v bistvu ta imena za mesece so umetne kretnje, torej dogovorjene kretnje, ki se jih je potrebno naučiti, in če jih ne uporabljaš veliko, potem je boljše, da se naučimo to varianto. Torej januar, februar, marec, oziroma november. Ime za november je pa tole. Tisti, ki si bolj zapomnejo, se tudi na tečajih naučimo obe varianti, pa vendarle običajno ta s številkami ostane. To se pravi november. Zdaj, če ta prst, torej obliko malo spremenimo, lokacija vse ostane ista, dobimo pa hrenovko. Če mi tole nataknemo na uho, dobimo pa češnjo. Tako, in v bistvu iz črke N smo dobili spet en dodaten nabor kreten. Lahko režija morda še enkrat pokaže črka N, da ne bo kdo mislil, da jaz kar iz lufta vem za tole češnjo. Gremo naprej s črko O. Verjetno že imamo čas za to? Tako, ja. Črka O je O. To se pravi, da sklenemo samo. Paziti je treba, da ne odpremo te črke, ker to je črka C, tako. Če pa zapremo ta krogec, je črka O. Zdaj recimo midva se pogovarjava o nečem. To se pravi, niti ne vem, kako se imenuje to, da se pogovarjamo o nečem. Skratka, vedno označimo s tem. Potem recimo nič, ničesar, ta krogec pred usti naredimo. Ničesar, nič. Tudi ničla kot številka je ta krogec. Tako da v bistvu ta nič mora biti pa tako, ne sme biti tako, zaradi tega, ker če sklenemo, nam prsti hitro uidejo in postane črka O, ne? Ja. F. Ne moramo vsega tole. Sam en sem tole. V razredu smo navajeni večkrat se že javijo tisti, ki znajo. Zato je pomembno, da vse prste damo. Ker če damo samo en prst in če nam uidejo, ker nam prsti kar uhajajo, ko se učimo abecedo, in potem ni več O. Mi smo prepričani, da je O, pa vendarle gluh bo videl črko F.
Tako da ta O je treba paziti, da ga zelo zapremo in da ga z vsemi prsti naredimo. Rečva Darja Fišer, da sem za danes jaz tisti dokaz, da je treba ustaviti konje počasi. Hvala lepa za 4. sklop. Hvala. In se vidiva kdaj? En izmed naslednjih oddaj. Ja, zdaj naslednja oddaja je še v novembru, mislim, da je 26. In takrat nadaljujemo z črkami. Potem v decembru se še srečamo enkrat in december bo tisti konec, ko bova morala pa res abecedo pripeljati do konca, do črke Ž. Izpit zadržka. Izpit, tako. Hvala lepa. Srečno. Vi pa ostanite z nami in to je oddaja Dobro jutro.